Roš Hašana. Roš Hašana je dvodnevni praznik, s katerim ljudje prvi in drugi dan v mesecu Tišriju praznujejo novo leto. Takrat se začne desetdnevno obdobje pokore, za katero so značilne kesanje in molitve, s katerimi naj bi človek pripomogel k temu, da se njegovo ime zapiše v knjigo pravičnih. Takrat naj bi se namreč v nebesih odprle tri knjige, ena za pravične, ena za podleže in ena za vse ostale. Trobljenje v šofar, ki je slišati nekako takole, naj bi spodbudilo grešnike k kesanju in zmedlo Satana. Na prvi dan Roš Hašane gredo ljudje na obalo reke ali morja in svoje grehe simbolično vržejo v vodo. Ta običaj se imenuje tašlih. Med praznične jedi spadajo jabolka in med, ki simbolizira sladko novo leto. Dobro leto si ljudje voščijo z besedami Šana Tova.